Zdaj pa je čas za našo najhitrejšo igro, to so hitre celice. Tekmujeta obe ekipi hkrati, časa za odgovor pa je samo 5 sekund. Ekipa, ki se prijavi prva, pa mora odgovor izstreliti. Skratka, nobenih, mogoče, grem samo po odgovor v avto, tega žal ne bom mogel upoštevati. Vsaka pravilna rešitev vam prinese 2 točki. V prvem sklopu iščemo primere, v katerih nastopa hrana. Naprimer, dober kot kruh, neokusen kot brstični ohrot. To primero sem si sam zmislil, ampak upam, da se bo prijela. Imate pripravljene prste in možgane? Ja. Potem pa začnimo. Rumeni ste se prijavili prvi. Sladek kot med. Sladek kot med ne bo prav. Vijolični? Kisel kot limona. Kisel kot limona pa je pravilno. 2 točki za vijolični. Za vijolični. Za vijolični trojec. Tako sem hotel reči. Hitro naprej. Rumeni? Zvit kot presta. Zvit kot presta je pravilen odgovor. Čestitke. Tretja hitra celica. Rumeni? Luknjast kot švicarski sir. Ja, ta odgovor bomo priznali. Skupaj ste seveda našli pravilen odgovor. Luknjast kot švicarski sir. Lenart, skoraj si imel malo luknjico znanja kot pri švicarskem siru, ampak ste skupaj seveda našli tale odgovor. Gremo na naslednji sklop. Tokrat iščemo razloge za praznovanja. Rojstni dan. Ja, vijolični ste se prijavili. Rojstni dan je pravilni odgovor. Res je. 2 točki za vijolične. Kaj lahko še praznujemo? Novo leto. Novo leto. Novo leto je prav tako pravilni odgovor, ja? In še zadnji razlog za praznovanje. Rumeni? Odličen uspeh. Odličen uspeh je tudi pravilni odgovor, ja? Čestitke. Zelo, zelo dobro vam gre. Dvignite roko, kdo je bil vse lani odličen? Dobro, potem ste lahko praznovali. Gremo kar naprej na hitre celice. In sicer upam, da kaj berete stripe. Iskali bomo namreč stripovske junake. Trdonja. Trdonja je pravilni odgovor, ja. Res gre za junaka izpod svinčnika Mikija Mustra. Gremo na naslednjo hitro celico, povezano s stripi. Jolični. Kako? Tintin. Tintin je pravilen odgovor, res je. Bravo. Ja, to je seveda najbolj znani belgijski stripovski junak. Malo ima podobno frizuro, kakor jaz, rdečo. Zraven pa je še kužek Snežko. In poglejmo še zadnjo hitro celico v tem sklopu. Rumeni? Asterix. Asterix pa bo tudi pravilni odgovor, res je. Ja, Asterix, neopogljiv galec s čarobnim napojem in zlato rumenimi brki. Kako hitro je šla tale rubrika.